Intimno, ekskluzivno, por Ran Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke, gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami dolgoletni novinar in urednik, gospod Uroš Urbanija. Pozdravljen, Uroš. Pozdravljeni. Se poznava, že dve časa se vtikala, ne? Tako. Ampak vidim pa, prinesel si zraven klobuk. Ja. Kaj pa je to? Mislim, ni slovenski, ko vidim, ne? Ni slovenska narodna. Ja, pač novinarstvo je res sicer en del mojega napol hobija, čeprav kot poklic, ampak drugo so pa potovanja. In ta klobuk sem ga prinesel z posebnega potovanja. To je bilo iz socialističnega raja, danes poznanega iz Venezuele, od indijancev Guajira. In ga tudi kaj nosiš ali ga imaš samo tako za okras? No, ko sem potoval po Venezueli, sem ga tudi uporabljal tukaj pa. Tukaj ne, tukaj, ne prije. Tukaj je poletna vročina. Ne, ni take vročine. Uroš, povej mi, koliko časa si v novinarstvu? Jaz sem se z novinarstvom ukvarjal že kot študent. Že takrat sem začel delati pri reviji Ognišče. Potem po končani univerzi, sicer sem šel za 7 let res bolj v profesorske vode, saj sem učil slovenščino v Rimu na univerzi. No, ampak že takrat tudi iz Rima sem dosti pisal, poročal, spomnim se kot enega glavnih medijskih dogodkov je bila smrt Janeza Pavla II., ki mi je ostalo v spominu tudi kot tak medijski dogodek brez primere. No, ko sem prišel pa pol iz Rima nazaj, sem pa takoj začel kot urednik na Slovenski tiskovni agenciji. Zdaj, ker si omenil Radio Ognišče, zdaj, ker se človek pogovarja v Sloveniji z novinarji, kako so začeli karijero, ko ne rada rečejo, da so bili na delu, ali pa na dnevniku, ali pa na večer, ali pa na televiziji. Ne? Kako pa to, da si ti šel ravno na Ognišče? Zgolj srečni splet okoliščin. Pravzaprav moram priznati, da me je povabil zdajšnji predsednik Združenja novinarjev in publicistov Tino Mamić, ki je bil že pred mano. Tam pri mladinski reviji, ki jo je izdajal Ognišče, to je bila Sončna pesem, no tako da sem potem tudi jaz prišel. Zdaj, Ognišče je blizu cerkvenih krogov, ne? Ja, pravzaprav je to čisto cerkvena revija, mladinska. Se pravi cerkveni medij, kako hoče tako rečem. Ja, točno ja. Tako, ja. Pa, povej mi, a se na tašne medije okaj razlikuje delo novinarja, kot se se recimo v neki običajni medijski hiši? Dobro, eno stvar je sam medij, revija je drugo kot dnevno informativni časopisi ali pa spletni portali. Drugače pa ne, ravno tako iščeš dobre zgodbe, zgodbe ljudi, tako da v tem smislu je zelo podobno. Delati je potrebno profesionalno pri enih in pri drugih. Aha, ampak nekaj je, ne, verjetno preferiram neke, kako bi rekel, neke autocenzure, ne, ali pa cenzure, ne. Ne, mislim, da ravno obratno, predvsem manj cenzure kot v kateremkoli drugem slovenskem mediju. Aha, to lahko govoriš kaj iz izkušenj, iz Ognišča in ja, kasneje iz drugih medijev. No, jaz bi tukaj posebej izpostavil tistih časih, to je bilo leto 94-95, takrat je bil še direktor gospod Bole. In on je bil izjemno, izjemno odprt človek za medije, za medijsko stvarnost, za novinarstvo. Tudi on, mislim, da je novinarstva se učil, tako kot sam večkrat pravi, v Franciji. In ta bolj demokratični, svobodni pogled je tudi prenesel z Ogniščem v Slovenijo, to mislim, da je bilo že okrog leta 75. Tako da ni čudno, da je bilo Ognišče takrat tako uspešna revija in pravzaprav še danes visoko nakladni časopis. Zdaj pa Ognišče, ne, zdaj pač poznamo ga kot revijo in kot radijsko postajo, ne, to je uspešen medijski projekt. Definitivno. A to zdaj funkcionira na, na komercialni bazi ali to, kako so več, so donacije, pokroviteljsko strani cerkve? Revija funkcionira čisto na komercialni bazi, ima toliko in toliko naročnikov. Radio pa podobno, kot vem, pač preko oglasov, je pa tudi poseben, to je pač Radio Ognišče, ima skupino prijateljev Radio Ognišče, ki podpirajo to vrstni program. Ne? Le moramo razumeti, da ne gre zgolj za neke komercialne osebine, da gre za vsebine, če temu rečem, posebnega pomena in ljudje to cenijo in so pripravljeni tudi pomagati, da to vrstne vsebine sploh preživijo. No, za Radio Ognišče je bilo vedno značilno, da si ga slišal, ne? Ujel v celi Sloveniji, ne? Ja. Za razliko od teh drugih manjših. Ne? Ja, to je bil lokalni, tudi cilj, ne, kot verski radio, da pokriva nekako celotno ozemlje. Kako pa ima zadnje klade, revija Ognišče? Jo, to pa preveč vprašam. Preveč vprašam. Kaj pa bralci, kdo je poprečen bralec? Ja, včasih so bili to mladi, ne? To je bilo, ko je išlo, je bila to v bistvu tipična mladinska revija z
študentskimi temami. Tako da takrat ob samih začetkih so bili to zagotovo študentje mladi. Seveda z leti, tako kot se je revija starala, ne, mislim, da so zdaj že 50 let ali 40 let na trgu, tako da so se tudi nekateri bralci malo postarali. Aha, skupaj z njimi, ja, ja, ja. Kako pa si zdaj, kako pa prideš potem, recimo, kako si prišel iz novinarja na Radio Ognjišče za profesorja slovenščine, ne, ali učitelja slovenščine, predavatelja slovenščine v Rim? No, to je bilo čisto, okay, ni imelo ne ene, ne druge zveze. Jaz sem študiral slovenščino in novinarstvo, ne, tako da slovenščina mi je bila tisti študij. Še danes sem vesel, da sem šel poleg novinarstva še nekaj študirati, nekaj, kar ti da dejansko neko znanje. Čas, pa, ti si diplomiran novinar in slavista. Kako? Tako, tako. No in potem, ko sem zaključil študij, sem šel na center za slovenščino kot drug tujezik, tam delal honorarno, učil tujce. Potem pa so bili seveda te razpisi za lektorje po svetu in sem se prijavil v Rim in bil izbran. Čakaj, si predaval ali lektoriral? Učil, mislim, lektorski poklic ni isto kot poznamo tukaj pri nas lektoriranje tekstov, ne? To je učenje tujcev slovenščine. Kdo pa je bil tvoj slušatelj v Trstu, v Rimu? Ja, to je bila tudi zanimiva, zanimiva dogodivščina. Rečemo, ko sem prišel v Rim, skoraj ni bilo študentov slovenščine. Ko sem odhajal, po skoraj 7 letih, je bila katedra za slovenščino ena najmočnejših na Rimske univerze La Sapienza. Mi smo namreč skoraj 30 študentov. A to kaj, to slovenskega porekla? Ne, ne. Praktično noben slovenskega porekla, imeli smo pa študente od Sicilije pa do Rima, cel ta južni del italijanskega polotoka. Bilo je precej tudi srečen splet okoliščin, Slovenija je tedaj vstopala v EU. To je bila ena zadeva, druga zadeva pa je bila, da je Slovenija kot država izjemno podpirala tovrstne projekte, torej lektorati po svetu, promocija, le je to promocija, ki je dolgoročna, ne? Ni samo nek hip, ampak študente, ki se naučijo slovenščine, so potem tudi oni pravzaprav neke vrste promotori slovenščine. Aha, se pravi, lektor pomeni zdaj, v tem tvojem kontekstu v tujini predavatelj, učitelj slovenskega jezika. Tako. Tega pa nisem vedel, dobro viš. Vsak dan se človek nekaj nauči, ne. Zdaj, iz Rima si potem prišel za odgovornega urednika Slovenske tiskovne agencije. Ne, za urednika notranje. Notranje prije. To je Alenka Pavlin, ne. Tako, tako. Je to izrate povabila, ampak to je pa velik, ne, preskok. Ja. Mislim, zdi se mi vse, koliko jaz poznam novinarstvo, je to nek, tudi nek preskok, tako v življenjskem slogu, ne. Mislim, nek hujši tempo življenja, ne. Ja, če primerjamo italijanski način življenja, dolce vita, kot temu pravijo, seveda, življenje v Rimu je res čudovito, ne. Ni tako stresno kot tukaj, potem na univerzi je še malo drugačen tempo, študenti delaš, ni teh izjemnih pritiskov, kot so v novinarstvu, ampak kot rečeno, novinarstvo mi je bila od nekdaj strast, ne. Meni tudi, ko je bil ta medijski dogodek, ko je Janez Pavel II umiral, meni ni bilo problem biti praktično cel teden na Trgu svetega Petra, spremljati vsak dogodek, bil sem akreditiran tam, vem, da sem napisal... Takrat si poročal za Ognjišče? Za družino. Za družino. Tedaj spomnim tista družina, ko je šla, sem skoraj polovico člankov napisal iz Rima neposredno. Ampak potem pa mesto urednika, ne? Ja. Ja. To pomeni pa delo za novinarji, ne? Ki so te čakali tukaj v redakciji, ne? Ja. Mislim, vse preskok. Gre za to, da se mi zdela ena ključnih zadev, ki jih je potrebno nasplošno v slovenskem medijskem prostoru, ki sem ga takdaj opazoval pravzaprav iz Rima, iz italijanskega medijskega prostora, da je treba prostor odpirati. Se če odpirati za različne poglede, različna mnenja, stališča. In to je bila pač... Ampak Alenka Pavlin je postala direktorica Slovenske tiskovne agencije po zmagi Janeza Janše. Točno tako. Ne, takrat, ko je desna sredina prevzela oblast. Točno ne? Tako. In to je bil nek, kako bi rekel, za Slovensko tiskovno agencijo, ne, pa za neko novinarsko ekipo, ki je bila tam, je bil to nek močan prelom. Ne? Ja, bil je izjemen šok, se mi zdi. Šok celo. No? Zdaj, nekateri še danes, šok, po mojem, niso tega dobro preboleli. Kako si se pa ti znašel v tem? Kako ti si spremljal ta šok od blizu? Meni je bilo samo ena stvar bistvo. Zasledovati profesionalne novinarske kriterije. Novinarstvo agencijsko samo po sebi je precej enostavno. Se če odgovarjati, kaj je kdo povedal, naredil, zelo brez nekega komentiranja. In tretja stvar, ki je pomembna, seveda, da pokrivaš ene, druge in tretje. To pomeni kaj ene, druge in tretje? V političnem smislu,
pa tudi pol v družbenem, če vem, recimo bil je en velik problem takrat na Slovenski tiskovni agenciji, se spomnim, ko sem 15. avgusta rekel, dobro, bomo pokrivali Brezje, to je največji cerkven praznik in pač novinari so bili vsi navajeni samo Brezje pokrivati in ljubljanskega nadškofa. In sem rekel, zakaj ne bi pokrivali tudi Murske Sobote? Tam se zbere, ne vem, 5000 ljudi, govori škof, ki je javna oseba, ki je sam po sebi že medijska oseba in še toliko ljudi, mi pa tega ne bi pokrivali. Lahko poveste en sam razlog, zakaj ne, ne? In odgovor na to ni bilo, zato smo pokrivali. Ampak to, kar si uporabil to besedo šok, mislim, zakaj je bil šok za to? Šok je bil preprosto iz tega, da ta medijski svet, kot tudi danes, ne, še vedno, je tako zaprt, tako netoleranten do drugačnih pogledov, do poskusa, da bi novinari že sami po sebi poskušali razumeti ljudi, ki drugače razmišljajo. To je popolna odsotnost v slovenskem medijskem prostoru. Jaz sem primeril to iz Italijo. V Italiji je bilo vse skozi, češ Berlusconi obvlada vse medije, vse časopise, vse revije, ampak če primerjam slovenskim medijskim prostorom, so Italijani še vedno veliki profesori napram nam, ne? No, če pa pri teh italijanskih medijih se pa približno ve, kdo kam spada, ne? Točno tako. Medtem ko pa nas se tudi sicer ve, kdo kam spada, ampak običajno ti, ki delajo v mediji, trdijo, da so neodvisni, ne? No, to je da nikamo ne spadajo. To ne? Je samo po sebi blef govoriti o neodvisnosti, objektivnosti v novinarstvu, še posebej v slovenskem, ne? Mogoče samo, če nadaljujem iz italijanskega prostora. Tam jaz sem bil pravzaprav medij, ki mi je bil izhodišče, ki sem ga najraje prebiral, je bila italijanska La Repubblica. Časopis, ki velja za levosredinskega v Italiji. Ne? Ampak sem dostikrat rekel, če bi ta časopis prenesli v slovenski prostor, bi bil to skrajno desen časopis. Tako da lahko približno vidimo, kje Slovenija stoji v primerjavi z recimo, sosednjim italijanskim prostorom, ki ne velja za biser pluralnosti medijskega prostora. In zdaj, ko si to primerjavo da del, po čem jo recimo, zakaj bi recimo La Repubblica bila tukaj skrajno desen časopis? Kaj? Na podlagi kolumen, na podlagi načina poročanja, samo, komentarjev? Samo primer tako poročanja o cerkvenih temah, da rečemo. Ne? Lev časopis obravnava vse teme, vse, kar se je dogajalo v Vatikanu, odpiral tudi vse realne probleme v cerkvenih vrstah, od pedofilije in tako naprej. Ampak so vsem drugačen način, kot smo recimo navajeni iz slovenskega prostora. V slovenskem prostoru veste, kako se odpirajo cerkvene teme. Še vedno se spomnimo najbolj revolucionarnega odkritja časopisa Delo, ko je iskalo Petru očeta in našlo Rodeta z zlepljenjem dveh fotografij. Ne? Gre za novinarji, ki poročajo tudi za te leve italijanske časopise o cerkvenih temah, zelo dobro poznajo cerkev, zelo dobro probleme znotraj cerkve, ne pišejo na prvo žogo, ampak tudi z nekim spoštovanjem, z nekim tem poglobljenim znanjem problematizirajo probleme, ki so realni, ki bi tudi pri nas lahko odpirali na realen, normalen način, ne pa vedno preko ideološkega boja. A se pa nas se kaj, se, po eni strani je še vedno, tabu verjetno ni več, ne, poročanje v cerkvi, ne? Ne, preprosto ena sama zadeva je, ne, dostikrat sploh v novinarskih vrstah, o dogajanju znotraj cerkve, znotraj RKC-ja praktično ljudje nimajo nobenega vpogleda. Morda niso izhajali niti s no, nastopi neko pisanje, kada se nekaj tako dogaja na meji nekih afer, ne? Tako, recimo zamenjave nadškofov, finančne zadeve. Edina stvar, ki je nekemu povprečnemu novinarju v slovenskem prostoru blizu, so te afere. Pozna takšne, drugačne afere. To mali bolska nadškofija, ne? To je kadrovske menjave, ja. Tako. Mislim, o tej Mariborski nadškofiji se veliko piše zdaj, ne? To se veliko piše, pa še to že spet glavnina afere je pravzaprav prišla preko italijanskih medijev v slovenski prostor, ne? Začelo se tam, ja. Sreče, da se moramo tudi vprašati o kvaliteti stojim, ja, slovenskih gospodarskih novinarjev, ne? To se pa strinjam, ja. Zdaj, potem si iz slovenske tiskovne agencije si šel na MMC, oziroma točno tako televizije. Zakaj si šel? Si bil izgnan, podlagi prepirov, konfliktov, ali je bilo tisto karjerni preskok naprej? Vsega pomalo. Vsega pomalo. Bi rekel tako, ne. Na slovenski tiskovni agenciji so se tedaj dogajale zelo umazane stvari. Še današnji direktor, gospod Veselinovič, je meni nič, tebi nič, z izmišljenimi razlogi odpustil odgovornega urednika Boruta Meška, ki je pol
pol leta zatem umrl. Tako da je zelo taka tragična zgodba. Vse tragična zgodba, ja. Še tragična, tudi perverzna, pravzaprav v tem smislu, ko je tedaj tudi Borut Pahor, predsednik vlade, govoril o tem, da ne bo nekih posegov v novinarske vrste, da ne bo pritiskal več novinarje, kot so se bojda dogajali pod prejšnjo vlado. Ne? Pa, ker bo zdaj odgovor malo daljši, uveš te bom Pekin, da greva na oglase, pa se potem vedemo takoj po oglasi. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar je pot. Pogovarjamo se z novinarjem in urednikom Urošom Urbanijo. Zdaj, končala sva pri dogajanju na Slovenski tiskovni agenciji, oziroma ja, pri teh brutalnih zgodbah povezanih z pokojnim urednikom Meškom. Tako, mislim, ti si bilo res brutalni poseg direktorja, direktorju se ni tedaj nič zgodilo, ne glede na to, da se je kasneje evidentno izkazalo, da je oškodoval Slovensko tiskovno agencijo, torej podjetje, ki je v lasti nas vseh državljanov. Ne? Seveda potem v takih razmerih delati, lahko se potuhneš, lahko se skriješ, ne delaš nič. Meni je bil lepši nov izziv prijeti na RTV, tam so iskali odgovornega urednika multimedijskega portala, sem se prijavil in bil izbran. Kaj je pa zanimivo, ne, okoli Bojana Veselinoviča, ne? On je ostal direktor Slovenske tiskovne agencije tudi potem, ne, kljub temu, da je Janša še enkrat postal predsednik vlade. Ne? Ni prišel dobenih kadrovskih menjav na STA. Ne? Seveda je teda ministrica predtem, gospa Majda Šerca, dobro zaščitila sistem, obstoječi sistem, kot je bil, s tem, da so spremenili samo način izbire direktorja, poslovanja, nadzorni svet, tako da so stvari tako zakomplicirala, da je zakomplicirala in zacementirala. A povej mi, Uroš, zdaj, kako pa ima sicer politika, ne pa vlada recimo, vladajoča politika, pa vladna koalicija vpliv na delo Slovenske tiskovne agencije? Na kakšen način se? Če no, poglejte, bila je potem seveda zanimiva afera v času Bojana Veselinoviča, ko se je izkazalo, da je Bojan Veselinovič pisal, dobesedno pisal PR sporočila za tedanjega predsednika republike Danila Türka. Ne? Mislim, da je bil ravno afera Baričevič, ki si jo pravzaprav ti vam prinesel. Ne? Kako se odzvati, kako ne se predsednik odzove? Sreče, mora biti te povezave izjemno, izjemno neposredne. Pa to so potekale te stvari na personalni ravni, kako? Po moji oceni točno tako, ja. Ampak kako pa ti takrat, ko si bil odgovorni urednik notranje politike, si čutil, kako bi rekel, te naveze med vlado, pa med politiko, pa med Slovensko tiskovno agencijo? Ne, da bi bile neke direktne povezave, ne. Mislim, to je celo tako. Jaz sem pravzaprav, kjerkoli sem bil, ne, karkoli sem delal tisto, kar res jaz mislim, da je bilo potrebno, kar se je zdelo meni pomembno in to je to, ne. Seveda, kakšne stvari se ti zdijo normalne, tudi ki, če jih vlada dela, tudi to smo, v tem smo poročeni, ampak ključna zadeva takrat na Slovenski tiskovni agenciji pa je bila, še enkrat podarim, odpiranje tega prostora, da dobijo vsi enak prostor. Ne? Torej sem rekel, seveda, pokrivamo opozicijo, tudi pod Janševo vlado, normalno pokrivamo kogarkoli, ne? Ampak to pa ne pomeni, da bi prikrivali, kaj vlada dela. Ne? Če je novinarska konferenca vlade, moramo ravno tako pokrivati kot novinarsko konferenco opozicije. To je bilo relativno še najlažji del novinarstva, no? Tudi celotne karijere. Pa ti, ko si prišel iz Italije, ne? Si imel pač, nekaj svoj tem že govorila, si imel nek pregled recimo na tem, kaj se dogaja v italijanskih medijih. Ne? A slovenski mediji funkcionirajo drugače vizavi recimo politike kot v Italiji? Se tudi tam verjetno so novinari povezani s konkretnimi politiki in podobno? Seveda, da so. Točno tako gre. Ampak še ena stvar. V Italiji, govorimo o pluralnosti medijskega prostora. Ti imaš na voljo od desnih, levih, skrajno desnih, skrajno levih, ne vem, celo časopis komunistične partije in tako naprej. Vse imaš na izbiro. Sreče, so te različni pogledi. Pri nas pa odprite danes časopise, odprite danes spletne portale. 95% vseh portalov, vseh medijev bo imelo enake naslovne, enake naslovke, enake poudarke in to je to. Tukaj pravzaprav ni niti med mediji neke konkurence, da bi želeli biti drugačni, da bi želeli prodreti na trg. Tega ni. Odprite italijanske časopise, pa boste videli, koliko je razlik med, ne vem, Corriere della Sera pa La Repubblica. Zbog naslovnice v italijanskih časopisih se razlikujejo. Točno tako. Ena od druge bolj kot recimo. Pa lahko je celo, apsolutno bolj, ne. Lahko so radikalno drugačne, ne. Ne gre za neko usklajeno akcijo. Pri nas pa vidite,
te spine medijske so primer slabe banke. Kako je mogoče, da vsi časopisi, celo vse televizije znotraj slabe banke edino stvar, ki problematizirajo neke plače? V nekem trenutku, ne? Tako, v nekem trenutku. To pomeni, ali je to res neka ekskluziva nekega časopisa, če hkrati trije ali pa štirje ven prenesejo isto ekskluzivo? To je lahko samo spin. No, pa še v tem primeru je šlo za poročilo računskega sodišča, ne? Ki je javno dostopno. Ne? Točno tako. Ja. Ampak zdaj, če se prav spomnim, ne? Je pa tvoj prihod na MMC, ne, oziroma dogajanja kasneje na tem portalu, je bila pa prava vojna, ne, v primerjavi z Slovensko tiskovno agencijo. Vse to, kar smo spremljali, pač novinarji odzuni. Ne. To mogoče dodam že za začetek, je bil lep članek o tem v Dnevniku, da za mesto odgovornega urednika na MMC prihaja Uroš Urbanija, predtem je bil zaposlen na Slovenski tiskovni agenciji. Kar bi moglo biti referenca. Še predtem pred pa v Vatikanu. In kličem novinarja, rečem, ki je to napisal? Ja, ker sem rekel, dobro, Slovenska tiskovna agencija, ja, ampak v Vatikanu, žal, nisem bil nikoli zaposlen, ker drugače v Rimu velja, kdor je v Vatikanu zaposlen, je rešen na tem in onem svetu. Ne? Tako da te sreče nisem imel. In zaposlen v Vatikanu. Ja, točno tako je bila formulacija. In prav novinar Dnevnika, no, kako, nisi bil zaposlen v Vatikanu? Sem rekel, ne, na La Sapienci, poslala me je Ljubljanska univerza v Rim dol. Prav, no, ampak, a nisi po Vatikanu vodu? Sem rekel, lej, kdorkoli je prišel v Rim, sem ga pelil po Rimu in tudi po Vatikanu. In tudi tebe, če bi prišel, bi te ravno tako pelil po Rimu in Vatikanu, logično, ne? No, in naslednji dan mi v časopisu Dnevnik celo napiše opravičilo, se opravičujemo, Uroš Urbanija v Vatikanu ni bil zaposlen, v Vatikanu bil turistični vodič. Tako da, ta mentaliteta slovenskega medijskega prostora, ko te želi ukalupiti, hkrat pa v bistvu seveda tudi novinarjem, kamor sem prihajal v nek kontekst postaviti. Kontekst, ki v tem konkretnem primeru žal ni bil niti resničen. Ne? In to dvakrat. No in kaj se je potem zgodilo na spletnem portalu javne televizije? Podobna zgodba kot na Slovenski tiskovni agenciji. Torej, ključno nalogo, ki sem jo videl, je bilo odpiranje tega prostora za različne poglede, različna stališča. In ravno tudi, se spomnim, točno se je začela afera okrog tega prvega referenduma za družinski zakonik. In mi novinari predlagajo seveda, da bi v te spletne klepetalnice povabili tega gejovskega aktivista, gospoda Blažiča, ne, mislim, da je. Ja, eden je Blažič, ja. In sem rekel, sem rekel, ni problema, ampak na drugi strani prosim tudi, da prije v spletno klepetalnico, da se povabi Aleša Princa, kot tistega, ki je vodil celotno kampanjo. No, en in drugi pot. Tako. Ja. In kaj je bilo to hujšega? Aleša Princa pa ne. Pravzaprav čist neke, bi rekel, običajne, normalne novinarske standarde, ki se jih nikako ni želelo upoštevati. Ne? Tako da potem se je trdo delalo na tem. Moja ideja je bila v redu. Če v narekovajih rečem starega konja, ne moreš naučiti novih trikov, treba pripeljati še ljudi, ki razumejo tudi druge situacije, druge poglede, da imaš prostor v celoti pokrit. Ne? Nek multimedijski portal potrebuje neko širino, ne pa samo osko pokrivanje z enega stališča. Tako da prišli sem predvsej novih novinarjev, ki so bili pravzaprav zelo uspešni in so še danes uspešni po slovenskih medijih. Ampak stvar se je izrodila, ne, če se jaz prav spomnim, da je po spominu, no, da ne gremo v vse podrobnosti, celo bili so neki pozivi k likvidacijam, ne, drugače mislečiš novina in podobno. Ne. Dejansko, mislim, ja. takega napete situacije, v novinarstvu je itak napeta situacija, pa kaj takšna, kot se je takrat dogajalo, ne, na MMC-ju pa redko človek doživi. Ja, lejte, to sovraštvo, ideološko bi rekel. Ne? Si prav, dobesedno sovraštvo, ja. To sovraštvo je nekaj nepojmljivega. Ne bi rekel, če bi, ne vem, novinarja odpustil, da bi tudi kot odgovorni urednik, ali pa kdorkoli drug, proti katerim je bilo to sovraštvo namenjeno, da bi ga odpustil, da bi ga karkoli šikaniral v tem smislu, da bi mu poskušal res to eksistenco življenjsko uničiti. Potem človek razume, da pride neko sovraštvo, ne pa da novinarjem, ki jim dvigneš honorarje, ki lahko praktično ustvarjajo, kar so želeli, pod pogoji profesionalno, ne izmišljujte si, ne. Ker tam, da omenim tudi zgodbo na MMC, sem imel primer, ko sem dobil iz nemške revije Spiegel kazen 25.000 evrov, ker so kradli fotografije. Kljub mojim neštetim pozivom ne smete krasti, ne. A niso, nimate pogodb. Ste imeli pogodbo za o nakupu fotografij s strani tujih agencij? Ja, to ja, ampak včasih je lažje ukrasti. Ja, hitreje. Hitreje, tako da
To je to. No, skratka, nobenemu se ni zgodilo, kvečemu so vsi, so se jim statusi popravili, honorari izboljšali in tako naprej. Tako da to je ideološko sovraštvo, samo zato, ker... Je to ideološko sovraštvo, je to kaj spodbojeno strani politike ali je to čist, kako bi rekel, v teh novinarskih... To je pravzaprav, lejte, to se mi zdi nekaj, nekaj nerazumljivega, da ljudje, bi rekel, ki smo rojeni po drugi svetovni vojni, ne? Ali pa še po letu 90 celo, da pristajajo na to vojno logiko domobranci, partizani, se če ljudje stari 25 let, pa se kregate, kdo je bil zdajalec, kdo je bil heroj. Mislim, to je res bizarno. Potem je prišel Planet, ne? Ja. A je bil Planet mišljen kot neka desno-sredinska televizija, Planet TV? Zdaj, tako je, že, no, jaz sem imel to srečo... Mislim, pač družina Kirjakov, ki iz, ja. Iz antena, skupina Antena iz Grčije, so ne, na tej desno-sredinski opciji. Ne. Jaz sem imel to srečo, ko se je pač ta zgodba na MMC-ju iztekla, ko je generalni direktor reorganiziral MMC. Aha, temu se ja, potem tako reče. Ja, temu se tako reče, ja. No, so mene povabili, me je v tistem, pravzaprav skoraj isti dan, mislim, da me je poklical Pavel Stančev, jaz ga nisem poznal. Takrat menedžer, ne? Ja, mislim, sploh nisem vedel, kdo je. Rekel, če bi se lahko dobila, da tukaj grška korporacija ustanavlja novo televizijo. A sploh nisi nič lobiral ti za to delovno mesto? Sploh nisem vedel. Nič mene je poklical, še celo čudno se mi zdelo bulgar, ki ne bi ustanavljal Bulgar, ki je delal v Franciji in ustanoval ja, grško televizijo v Sloveniji. Zelo nenavadna situacija je bila. No, jaz sem bil potem Pavlu Stančevu izjemno hvaležen za vse priložnosti, ki mi jih je dal. Tudi je bil pravzaprav prvi direktor, ki lahko rečem, ki sem ga spoznal tako v Sloveniji, da je bil res direktor v pravem pomenu besede, da je vodil podjetje, da je imel vizijo in da je tudi branil nas novinarje. Mislim, medijski direktor. Tako, še, tako. Da je vedel, kaj hoče, da je imel res to... Tako da potem, ko sem prišel na Planet TV, ki so ga sebe ustanavljal, ga je res Telekom, ne vem, s kakšnimi nameni prvotno, ampak potem seveda ga je kupila ta grška korporacija. Pavel Stančev postane direktor. Jaz sem tam postal tudi urednik in se pravim, to je bila eno tako bolj svetlih, bi rekel, trenutkov novinarskih, kjer smo lahko delali res mislim, brez pritiskov in zvednostno, da nas bo direktor zaščitil in nas je, kadarkoli je bilo treba. Ne? Pa ne samo proti političnim pritiskom, ampak tudi proti gospodarskim. Ne? Ko so bili v igri denari, pa je bilo na tem, a bomo dobili neke pogodbe, a bomo dobili oglaševalski denar, je Pavel Stančev vedno rekel, če je res to, kar pišete, to je vaše delo. Vi to morate, vi ste news. Aha, doslej kaj taštega nisi? Doživel so strani nadrejenih v ne, teh medijskih strani nadrejenih, da bi jih zanimalo dejansko, bi rekel, klikanost nekega, mislim, MMC, klikanost, ja, ne verjamem, da je kogar... Aha, to ni bila tema. To pravzaprav ni bila. Vedno je bila dobra klikanost, vedno je bila dobra obiskanost, vse skozi rasla, ampak to ni bila neka tema, ko se je reorganiziralo. Medtem, ko pri Pavlu Stančevu pa je to bila zelo pomembna tema, se če gledanost, na eni strani, na drugi strani pa o tem, kar poročam, drži. To je bilo najpogosteje njegovo. Je to res? Ste poiskali odzive na obeh stranih? Ja, ne, ja. In tudi, bi rekel, racionalizacija celega sistema. Ne? Se veste, pri nas smo navajeni, da te para državna podjetja se hitro širijo z novimi kadri, z novimi pogodbami. Pavel Stančev je to znal zelo hitro racionalizirati, ko smo mu recimo jamrali, premalo imamo prostora, v desku za vse novinarje, je preprosto rekel, lej, še preveč. Rekel, kakor hitro bomo nove prostore dali, potem ljudje avtomatsko mislijo, da še več potrebujemo. Če pa ti prostor zmanjšaš, je pa že ta psihološki občutek, toliko je, več nas ne more biti. Ne? Tako da, te lej, pogledi so bili izjemni. Ta informativni program odaja danes konkretno ne, na Planet TV, pa ni najbolj uspela, ne? Še vedno ne v primerjavi s konkurenco. Ne? Zdaj, recimo, 24 ur na Pop TV in pa TV Dnevnik. Vdaje danes, vsaj do mojega odhoda, žal en mesec pred mano je odšel Stančev, zapustil korporacijo, ampak vse do tedaj je konstantno rasla. Počasi, ampak konstantno. Tako da perspektive je po moji oceni imela precejšnje. Ne? Mislim, ne more se pričakovati, da nek medij ima preboj čez noč. To je nemogoče. Ampak zdaj minili že nekaj časa ne? In so te, kako bi rekel, ti parametri so nekak
ostali. Ne? Ja, potem so bili pa seveda te pretresi, ko se zamenja celotna filozofija neke informativne oddaje. To se je vse dvakrat, če kasneje zgodim. Pravzaprav ne veš več, koga neka informativna oddaja nagovarja. Stančev je zelo dobro vedel, je rekel, gledal je news, pa prav, Uroš, kje je sonce, kje so ljudje? Vi samo iz državnega zbora poročate, pa iz parlamenta, pa iz vlade. Same kravate vidim, jaz hočem ljudi, probleme običajnih ljudi, ne? Tako da on nas je zelo to zgodbo, pojdite med ljudi. Ne? To je bila osnovna filozofija, ki je, mislim, Stančev zelo dobro vodil. Zakaj si zapustil Planet TV? Ja, to je bila potem, se pravim, zgodba. Stančev je en mesec pred mano šel, postala je potem direktorica iz Slovenije, torej, ki je predtem delala na Telekomu. Že so bile že zelo te povezave zelo hitro jasne in razvidne. Po moje v grški korporaciji pravzaprav niti niso točno vedeli, kaj se tukaj dogaja. Niso imeli pregleda tako, kot ga je imel Pave Stančev. Res pa je, da so Grki imeli en sam cilj, ne toliko televizijo tukaj, kot Luko Koper. Njihova želja... Drugače, mislim, druge poslovne cilje. Druge poslovne cilje, to, kaj je televizija, samo nek most, neko sredstvo, da se točno tako. Lastnik Kirjako je prišel v Slovenijo, želel se je dobiti s tedanjo predsednico vlade, Alenko Bratušek. Glede na to, da se je vse skupaj zelo, zelo mutilo, tako kot se je tedaj govorilo, je bil pogoj strani Alenke Bratušek, oziroma njenega kabineta, da se sreča s Kirjakovim, moja glava. Tako da so morali, da je mogla gospa Petra Šuštaršič, zelo hitro izpeljati odstavitev urednika, ki ni bil verjetno po volji Alenki Bratušek. Bo zdaj se je spletlo tako, da ti si spet urednik, ne, Alenka Bratušek pa ni več predsednica vlade. No, se zgodi. Se zgodi, ja. Ja. Zdaj si pa postal urednik, ne, to je povsem nekega novega medijskega projekta. Ne. Nova 24 TV, a sem prav povedal. Tako. Tako. Radio, spletni portal, televizija. Ne. Točno. Zdaj, ta medijski projekt se je nekako uradno zamislil Janez Janša. Ne. Predsednik opozicijske SDS, vse on ga je napovedal. Ne? Tako. Ja. Zdaj pa povej, štartal se s portalom, ne? Uh-huh. Ne? V kakšnem stanju ste zdaj? Ja, jaz sem mislil, da bomo rabili precej več časa, da bomo naredili nek medijski preboj, ampak očitno, tako kot recimo CNN, ki je rabil vojno v Kuvajtu, da je prišel na plano, da ne rečem tvoj portal s afero Baričevič, da je prebil vse... Zdaj vi pa lahko izkoristite migransko krizo. Točno tako, mi imamo pa občutek, imam, da smo edini, ki poročamo... No, viš o spletnem portalu, ne? Tako, trenutno o spletnem portalu, ki poročamo o teh res neverjetnih stvari, ki se dogajajo v zvezi z begunci. Torej, nasilje, preboj, recimo današnji policijskega kordona, ko vsi ostali mediji, kot da to ni tema, kot da je to komaj omembe vredno, ampak... Roko na srce, če skupina beguncev prebije policijski kordon, to je velika zgodba. To pomeni v prvi vrsti popolna kapitulacija naše policije, da narečem politike vlade Mira Cerarja. To je izjema, pomeni ni več nobene kontrole v državi, ne vlada več pravo, ki bi ga morala policija vzdrževati, kakorkoli. Ne? Nasilje, s katerim begunci očitno želijo doseči svoj cilj, karkoli, ni prava pot. In paradoksalno so se vsi mediji v tem trenutku znašli v situaciji, ko poročajo, vsi ostali mediji, z izjemo nas, ko poročajo na eni strani o dojenčkih med begunci, same take neke solzave zgodbice, na drugi strani pa Cerar pošilja vojsko, torej Cerar pošilja vojsko na dojenčke. Neka schizofrena situacija v mainstream medijih. Ampak zdaj, če se za hip vrnem k projektu, no, pa bo potem še kakšno rekla o tem načinu poročanja, ti si uporabil neko formulacijo, ne, o tem, kako boste vi spremljali, ne, dogodke. Mislim, da si, če mi lahko ponoviš točno tvoj natančen stavek, ki si ga povedal na tiskovni konferenci, na kakšen način se boste vi opredeljevali do dogajanja. Glejte, nam ni osnovna zadeva, to, tako kot sem rekel, papagajsko novinarstvo. No, papagajsko novinarstvo, ampak še neko argumentacijo k temu, kaj je papagajsko novinarstvo si uporabil. Točno to, ko edina stvar je tisto, ko ti prinesejo na pladno neko novico, mislim neko informacijo ali iz vlade, ali kjerkoli in ti to naprej preneseš. Brez uporabe lastnih možganov. No, ampak to je novičarstvo sicer, ne?
je novičarstvo, ampak v osnovi je treba uporabljati, bi pričakoval, da novinari tudi uporabljajo možgane in se vprašajo, ali to, kar mi v tem trenutku vlada ponuja kot neko resnico, ali je to res resnica? Ne? Pomeni, poročam o tem, kar so rekli, ampak poiščem seveda tudi verodostojnost, ali je to to, ali to ni to. To je en del zgodbe. Drugi del zgodbe je pa, kot vidite, ravno te begunske krizi. Če so novinari sposobni producirati le zgodbe kot ta trenutek je prišlo v državo še 200 novih beguncev, pa 300, pa 400, če to vse, kar so novinari sposobni. To je res bizarno novinarstvo. Dobro, se vedemo k temu takoj po oglasi. Spoštovane gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot, pogovarjamo se z novinarjem in urednikom Urošem Urbanijo. Ampak zdaj, nov medijski projekt, ne? Jaz posebno priznam, da sem skeptičen do novih medijskih projektov, ker so Slovenci zelo, kako bi rekel, konzervativni, ne? Pri branju, poslušanju in gledanju televiziji. Verjameš v uspeh portala, radija, televizije? Če sem čisto iskren na začetku, še preden smo začeli, ko so prvi pogovori na to, stekli sem bil tudi jaz skeptičen. Predvsem z vidika oglaševanja. Daj pa so začeli ti pogovori, če vprašam, ko, mogoče to vaša poslovna skrivnost, ampak vem približno, da se to javno začel. Že kar nekaj časa se to govori. Mislim, prve klice o novem medijskem projektu, prvi pogovori s mojimi prijatelji so potekali naslednji dan, ko sem odšel s Planet TV-ja. To bo pa res dolgo. Že. To je dolga zgodba, ni to od včeraj. Ne? Ampak osnovna problem slovenskih medijev, se reče, komercialnih je razdelitev tega oglaševalskega kolača. Ne? Se reče, a nek medij lahko realno preživi na trgu, kjer je prač ta dogovorna ekonomija, kjer se dogovoriš, koliko ti gre, ne pa kakšne imaš rejtinge. Tako da to je en problem, ki še vedno ostaja veliko vprašanje. Ampak bolj kot to vprašanje je pomembno, da če nič ne narediš, se tudi nič ne bo zgodilo. Ne? Tako da, ko smo začeli brcati, ne? Ko se je počasi sestavljali ekipa, se mi zdi, da je vse bolj, se zdi, da imamo res svoj prostor pod soncem. In če rečem, zdaj niti en teden nismo na trgu, glede na izjemno obiskanost portala, izjemno klikanost, pa tudi ta ekipni duh, mislim, novinari, ki so pripravljeni brez težav delati skos, če je treba, samo da uspemo, ne? Ker je pomemben ta duh, ta res nekaj narediti. To je to, zaradi česar sem vsak dan bolj pripričan, da nam mora uspeti. Kako pa ti, recimo, dojemaš te označbe, ne? Recimo v drugih medijih, da gre to za Janševo televizijo, da gre to za strankarsko televizijo? Kako pa ti, recimo, kot poklici novina to dojemaš? To meni popolnoma nič ne tangira. Tako kot verjetno, ne vem, če tangira novinarje dela, da gre za Kučanov medij. Po mojem jih to ne tangira. Ih ne tangira. To so pač zmerljivke, če je to edin nivo, poskuša se delati izmerljivke na eni ali... To je poskus izmerljivke. Na eni ali na drugi strani. Ne? Če jaz uporabljam, ne vem, želju ali pa če poskušam ironizirati delo kot Kučanov časopis, ne? Nima neke argumentirane, bi rekel, teže, vrednosti, ravno tako tudi obratno. Gre za ideološki boj, ki ga nekateri očitno zelo dobro znajo, žal pa ne znajo delati posla kot posla. Ne? To je tisto bistveno, kar se mi zdi in me sploh ne moti, pravzaprav, če rečem drugače, hvaležen sem vsem novinarjem, konkurentom, da nas tako spremljajo, da tako veliko poročajo v nas. Tako da to je, kvečem, hvala lepa. Ne? Oscar Wilde je rekel, da je slabše od tega, da poročajo tebi, samo še to, da ne poročajo. Ne? Točno tako. Ampak, povej mi, a je bilo zaradi te oznake, ti prav zmrljivke, ne? Janševa televizija, kaj je težje pridobivati? Novinarski kader? Ne. Če bi želel vse vzeti, samo pravzaprav sem ena stvar, najprej sem poklical tiste, ki sem jih poznal, potem pa sem objavil tweet našem Twitter akauntu in pravzaprav je bila množični odziv, tako da je spisek zelo dolg. No. Zdaj, vaš direktor, izvršni direktor, ne? Andrej Kregar, pravi, da se bote zgledovali po CNN in po Murdochu, ne? Verjetno je mislil Fox televizijo. Ne? Tako. Ja. To drži. Točno tako. Ne po Vladimiru Vodušku, kot je rekel. Ne? Kako?
Ampak kaj to pomeni, da se zdaj po CNN-u oziroma po Foxu? Gre za to, da mi ne bomo delali... Ta televizija seveda je malo drugačna, ne? Ne bomo delali klasičnega njusa, pomeni prispevkov, kot smo sedaj navajeni, ampak recimo v tem momentu, če bi trenutno že delovala televizija, bi bilo temeljilo, baziralo predvsem na oglaševanju iz terena. V studiju voditelj, na terenu novinar z različnimi sogovorniki in v bistvu ta povezava. In to bo 24 urni informativni program, kako? V osnovi je tako, štartali bomo s dvema pogovornimi oddajama v večernjem terminu, ostalo bojo bolj kot ne agencijske novice, potem bomo pa seveda širili program. Zdaj pa štartate? Po planih je decembra. Decembra, zdaj vidim, da po vabite, ne, k sofinansiranju oziroma odkupu delnic. Ne. Točno tako. Na kakšen kapital pa se računa? To je sicer že bolj del vodstva, ampak trenutno je planiranih 30 tisoč delnic po 100 evrov. Gre za to, da pričakujemo seveda, da ljudje, ki se ne strinjajo z obstoječo situacijo, ki menijo, da potrebujemo ta pluralen medijski prostor, ne samo zaradi medijev kot medijev, ampak za razvoj nekega demokracije kot celote v slovenskem prostoru, da bodo ta medijski projekt podprli prav preko teh. Kakšne pa že, so že kakšni odzivi? Zdaj ta akcija že poteka, sem videl nekaj dni. Odzivov je ogromno. Nekaj je tudi težav, ki jih imajo ljudje, ko želijo kupiti, pa so težave nam... Ampak je pa pripravljena tako kako? Izjemna. Sam sem bil presenečen že prvi dan, ko smo portal odprli za javnost, in odzivi ljudi, ki so nam pisali praktično iz celega sveta, kje lahko kupimo delnice. Kako pa boš recimo ti kot urednik, ne, v okviru te uredniške politike, ne, recimo reševal te dileme, ne, nekaj se je iskril zdaj, med temi desnimi strankami, tudi okoli te televizije, tega medija, ne, nekaj med Novo Slovenijo, pa med SDS in tako dalje. Tudi recimo Aleš Hojs, ne, ki je vidni funkcionar Nove Slovenije, je predsednik upravnega odbora, ne, vaše televizije. Kako boste reševali ta nasprotja? Ker očitno se bo tukaj nekaj dogaja, ne bo neka dinamika. No, ena stvar so nasprotja, ki so na političnem nivoju. To so njihova nasprotja, to mene kot novinarja. Zanima samo z novinarskega stališča, samo kot, a je zgodba, a ni zgodba. Če ni zgodba, me ne zanimajo. Boste pokrivali v novinarskem smislu to, kar se bo dogajalo na desnici? Vse bomo pokrivali, to je naš cilj. V osnovi mi seveda tukaj odpiramo ta prostor in nikakor ni naša ideja, da bi kogarkoli omejevali, zapirali. Predvsem pa prostor, se reče, teh konzervativnih vrednot. Koliko boste pa recimo kritični do Janeza Janše, naprimer? Če bo delo neumnosti, bomo seveda ravno tako kritični, kot smo kritični do nekoga na levici. Če pa so stvari pametne, če so ideje, ki dejansko vodijo naprej, pa ne vem, zakaj bi morali a priori pljuvati po nekom, kot to recimo a priori delajo seveda v teh levih medijih. Kako pa so vas sprejeli, mislim, zdaj po tvojem občutku, jaz sem si osvaril pač sam svoj nek vtis, ampak kako so pa vas sprejeli mediji, ki jih sicer ljudje uvrščajo, recimo Desnico, recimo Demokracijo pa Reporter? Mislim, da imel Reporter je bilo nekaj napisal na račun, ne, malo skepse na račun vaše televizije, mislim, da novina Saša Veronik je pisal pred časom o tem. Vsak ima pravico do skepse, vsak ima pravico do svojega mnenja glede tega projekta. Tako za leve kot za desne, ne, še enkrat poudarim, tudi desnim novinarjem sem hvaležen, da so pisali veliko o nas, da še pišejo in da nas spremljajo. Še nekaj Uroš povedal, zdaj smo že proti koncu. Kaj bo recimo ta televizija ali pa ta medijska hiša pomenila za slovenski medijski prostor? Mislim, da sem danes odločil in sem bral eno izjavo nove predsednice Društva novinarjev Slovenije, ne, ki pravda je prav alergična na to besedo uravnoteženost, da ona pač ne priznava tega, kar se smatra pod uravnoteženostjo. Ti pa veliko krat govoriš o tem, da bo ta televizija, ne, ta medijska hiša bi lahko uravnotežena medijski prostor. Jaz mislim, da ne vem, v kakšnem kontekstu igre na živce beseda uravnoteženost. Nekateri seveda vidijo svet samo skozi ena očala in mislijo, da je to najboljši svet in da samo to je lahko. Ne. To je mal problem, če je sploh potem novinar tak, še večji problem, če je to celo neka predsednica društva novinarjev. Nova predsednica, ja. Ja, pač jo ne poznam, ni bila tako vidna, tako da to je en velik problem, če novinar ne dopušča različnih pogledov, če
če se novinar bori proti temu, če se novinar zauzema za neko zaprtost, za tohlost prostora, to nikamor ne vodi. Tako da jaz mislim, da televizija sama po sebi bo v prostor prinašala ne samo za to televizijo, ampak tudi za vse ostale televizije, se bodo morali bolj truditi, biti bolj konkurenčni. Če na trgu ni konkurence, stvari avtomatsko grejo navzdol. Tudi tam, kjer mogoče ne bi bilo treba. Mogoče dobro. Bi bili celo levi mediji boljši, če bi imeli več konkurence. Dobro, to je samo dobro. Vojš, te pa sodelovcem želim veliko uspeha, ne? Verjetno se kaj vidimo v prihodnih časih, ne? Hvala. Da, gledalke, gledalce, to brez danes vse. Vidimo se prihodnji teden v bistvem času in ne pozabite, kjer je Bojan je tudi požar. Hvala za obisk. Hvala.